Torej, dovolite mi, da se najprej predstavim, sem Žiga Andoljšek, vodja skupine za razmislek Pravična in svobodna družba, ki deluje v okviru Fakultete za poslovne vede, pri Katoličnem inštitutu. Torej, danes začenjamo nekako s tem tudi malo bolj javnim delovanjem v okviru javnih tribun, ki se bodo po našem nekako motivu ali planu odvijale mesečno, dvomesečno. Motiv, ki ga zasledujemo v okviru tega dogodka, je seveda boljše razumevanje nekih aktualnih ekonomskih vprašanj v družbi, je aktivno sodelovanje javnosti pri pomembnih vprašanjih, ki jih srečujemo vsak dan. Želimo vzpostavljati dialog za vse, odprt za vsakogar, in pa želimo si, da bi na ta način pripomogli k nekemu boljšemu, bolj kakovostnemu življenju, ekonomski blaginji in pa predvsem izboljšanju nekih storitev, javnih kot tudi drugih. In ravno zaradi tega smo se odločili, da danes spodbudimo odprto, strokovno, polemično in strpno razpravo o temi, za katero ocenjujemo, da je aktualna. Aktualnost, ki je izkazana s tem, da je danes torej državni zbor opravil enega izmed branj zakonodaje, ki si jo bomo tudi mi v tej razpravi dotaknili. In zaradi tega sem seveda povabil to eminentno omizje, če vem kar po besednem ali pa nego po abecednem redu, torej na skrajni desni dr. Anže Burger, Primož Cirman, Matej Kovač, dr. Igor Masten, Mitja Steinbacher in Bojan Švigel. Opravičil bi magister Andreja Širclja, ki se je zaradi nenapovedanih obveznostih moral opravičiti iz današnjega večera. Naziv današnje javne tribune je zvišanje davkov, vprašanje in podvprašanje, smiselnost zvišanja kot načina reševanja državnega proračuna. Veliko poslušamo, ne samo v Sloveniji, tudi v tujini, kaj se dogaja, kakšne bi bile spremembe na davčnem področju. Nekatere države zvišujejo davke, druge jih nižajo. Slovenija se nekje umešča v neko sredino. Če pogledamo mednarodno primerjavo davčnih stopenj, pa ne govorim samo o davku na dodano vrednost, govorim tudi o drugih davščinah, bi rekel, da nekako gravitirajo k temu mogoče bivšemu bolj vzhodnemu bloku. Seveda je pa najbolj aktualno vprašanje danes zvišanje davka tudi na posamezne storitve, na pisane medije in o tem bi rad, da nekako odpremo razpravo. Zato mi dovolite, da dr. Anžeta Burgerja mogoče vprašamo njegovem pogledu na aktualno stanje na davčnem področju. Želimo si, torej, da bi bila debata torej širša, ne samo fokusirana na posamezno, bom rekel, davčno področje ali davek, ampak tudi sicer, kako kolega Burger, ocenjujete torej situacijo v Sloveniji, pa sicer? Hvala za povabilo. Zdaj, jaz bi najprej povedal, da v Sloveniji nimamo toliko problema z davčnim sistemom, kot z velikostjo javne potrošnje. Se pravi, problem je previsoka javna potrošnja. Jaz mislim, da glede na stopnjo razvitosti Slovenije, Slovenija že presega tisti obseg javnih izdatkov, kot bi bila primerna njeni stopnji razvitosti. Namreč, če gledate države v času ali pa v cross-section dimenziji, boste videli, da države, ki so na nižji stopnji razvitosti, imajo nižji obseg javnih izdatkov in države na višji ravni BDP-ja višji. Se pravi, problem Slovenije je, da so izdatki previsoki. Zdaj, kar se tiče pa davčnega sistema kot tazga, ki nam bi financiral te previsoke izdatke, je pa tukaj še vedno v Sloveniji veliko rezerv. Jaz mislim, da največji problem Slovenije, kar se
davčnega sistema tiče, je previsoka obdavčenost dela. Glede na mednarodne primerjave, če primerjamo obdavčitev zlasti bolje plačenega, spravo visoko izobraženega dela, ima Slovenija neprimerno višjo progresivnost, spravo obdavčitev više plačenih zaposlenih je previsoka. To je ključno za gospodarski preboj. Namreč, če naša podjetja, če bodo naša podjetja hotela doseči nek gospodarski preboj, se pravi razvijati boljše izdelke, boljše storitve, potem bodo nujno morala zaposlovati in bolje izkoriščati te izobražene zaposlene, ki pa so v trenutnih pogojih za njih predraga. Tako da jaz mislim, da v Sloveniji bi morali delati na tem, da se razbremeni obdavčitev dela, se pravi, da se delo razbremeni in pa poiskati rezerve v neutralizaciji tega izpada na drugih področjih, recimo eno, bomo o tem verjetno še govorili. Izmed velikih priložnosti je sigurno obdavčitev nepremičnin, ki je premalo izkoriščen davek. Torej, nekako ste nakazali tako prihodkovno kot tudi odhodkovno stran. Kaj pa vi menite, gospod Štanje Vahar, ravno o tem, torej nekako so davčni prihodki bili lahko determinirani celo z torej, neko javno potrošnjo, torej toliko, kot potrošimo, je potrebno najprej seveda ustvariti in da državi ali pa da državno proračunu je davek torej, en izmed ključnih ali pa glavnih poglavitnih prihodkov. Jaz bi dejansko debato usmeril najprej debato o davkih štartov pri tem, pri vprašanju, kakšno državo želimo, obseg države, ki jo v Sloveniji, Slovenci želimo vzdrževati. Ne? Zdaj, iz tega potem izhaja vse ostalo. Zdaj, na kak način si mi to financiramo? Ja, treba iskati možnosti, da bomo to financirali na kar se da učinkovit način in da ne bomo po nepotrebnem povzročali stroškov in delali nepotrebne škode. Zdaj, kaj vam s tem v mislih? Kolega Pluger je že omenil izredno močno progresijo. To je en, recimo, elegantnejši pristop tukaj bi bil manj rastočo načinom obdavčevanja osebnih dohodkov. S tem bi se razpon ljudi znotraj posameznih dohodkovnih razredov razširil, znotraj istih davčnih razredov, recimo en eleganten način, kar bi dejansko spodbujalo ljudi načeloma, tako pravi teorija, se pravi k intenzivnejšemu, se pravi, vlaganju naporov v ustvarjanje. Zdaj, koliko bi to dejansko povzročilo, se pravi, više ustvarjanje druga zgodba. Da se vrnem nazaj, mogoče k se pravi, obsegu države, ki ga želimo. Ja, obseg države, ki ga želimo, je treba najprej definirati. Zdaj, to, na kak način to storimo, zdaj, v Sloveniji imamo pač, se pravi, parlamentarno demokracijo. Tukaj pač večina določa pravila igre preko parlamenta, zdaj, tam potem se sprejemajo razne zakoni, ki jih pa seveda treba v sodobni družbi spoštovati. Zdaj, to pomeni večanje zahtevkov raznoraznih, višanje obsega države. Težko rečem, zdaj, Slovenci smo nekako nagnjeni na to, da razmišljamo v smeri se pravi, obsežnejše države. Zdaj, tega se čez noč ne da spremeniti. Tako da zdaj, mogoče na tej točki zaustavim svoje razmišljanje, pa usmerim, se pravi, še nekoliko navežem na to, kar je kolega Budnik. Se pravi, razmišljanje v zvezi z obsegom države, lahko kasneje na to še kaj rečemo, in usmerim debato na način, se pravi, v trenutno aktualno vprašanje, kako zapolniti proračunski primanjkljaj. Zdaj, najbolj na kratek rok se to da z dvigom davkov in to tistih davkov, ki najmanj bolijo, se pravi, in ki zajamejo najširšo možno bazo. Zdaj, to je načelo na DDV. Se pravi, dvig DDV, ali tukaj bil rešitev, ena izmed rešitev bi bila, po mojem mnenju, dvig DDV. Mogoče tukaj zastavim debato, pa bom kasneje videli, kam se bo razvijala dalje. Se pravi, obseg države treba najprej definirati, preden začnemo sploh debato o davki. Davki pa ne smejo povzročati nepotrebne škode. Ne? Torej, v Sloveniji, kot lahko ugotavljamo, obstaja torej, neka specifika, da imamo ljudje nekako po inerciji, bi skoraj da rekel, prirojeno in veliko zaupanje v državo. Torej, vse, kar je od države, ne bi bilo dobro ali pa jih nekako zaupamo, prednost dajemo skoraj da javni dobrini kot zasebni ali pa neki javnemu šolstvu skoraj da večjo prinos kot zasebnemu, ampak to seveda pomeni tudi obseg države, torej večjo državo,
torej več izdatkov, ampak ravno te izdatke je potrebno seveda financirati. In te izdatki se financirajo iz dohodnine, iz gospodarstva, preko dviga DDV-ja in to, kar nekako tudi v tujini lahko opažamo, ravno tam, kjer gre za dvig davčnih stopenj, imamo dvig davčnih stopenj, ugotavljamo, da podjetja bežijo, da kapital beži, da, tako kot je kolega Burger že omenil, torej se strokovnjaki odselijo iz Slovenije, zapustijo Slovenijo. Pri nas se je to dogajalo to s podjetji in magister Kovač, vi imate dobro izkušnjo, ste poslovnež v Sloveniji oziroma tudi v Sloveniji vaš sedež, vašega podjetja. Kako pa gospodarstvo gleda na to, glede na to, da v največji meri financira torej davčne prihodke na ustvarja? Naše podjetje je zdaj v lasti nizozemskega holdinga, ne? Iz čist davčnih razlogov, zato ker mednarodni premoženski sklad, Equity sklad, v kjer ga vlagajo pokojninski skladi, mislim, čist, da to ne gre za neko, neko združbo kontrabanderjev, preprosto zahteva, da je družba, ki bo se ukvarjala s prodajo tehnologije, s prodajo storitev v več različnih državah, da ima sedež svoje dejavnosti v eni od čist normalnih evropskih držav, ki pa ima ustrezno davčno obravnavo, temu rečejo participation exemption scheme, to se pravi ustrezno obravnavo holdinških družb. Najbolj znane take druge države v Evropski uniji so Nizozemska, Švica, Luksemburg, Cipr tudi in delno tudi Avstrija ima tako schemo. Večje države se pa malo težje odločajo zaradi tega, ker bi pa tudi tako nekaj davčnih prihodkov za to izgubila. Mogoče bi eno misel povedal, ki me je v zvezi z davki, ki sem jo pobral in ne vem, od koga je, ki pravi, da se v bistvu ne da z obdavčenjem se ne da doseči blaginje. Se pravi, you cannot tax yourself into prosperity. To mi je bilo zelo všeč, ker jaz sem se prej ukvarjal, ko sem vodil agencijo za spodbujanje tujih investicij, s primerjavo konkurenčnosti posameznih držav kot lokacij za tuje neposredne naložbe. In sem videl nekako, da kadarkoli oblikovalci politike zasledujejo, da bi z davki še nekaj drugega dosegali. Ne? To se pravi, ne samo zagotovili, kolikor to uravnotežen proračun, ampak da bi z davki dosegali bolj učinkovito alokacijo virov, kapitala, dela, da bi z davki dosegali večjo enakost ali karkoli, se to ponavadi zmeraj iz rodin se zmeraj zmeraj poslabša konkurenčnost neke lokacije za upravljanje gospodarske dejavnosti. Tako da, po mojem, je treba pogledati zadevo z drugega kota in nekaj teh držav, ki sem jih prenaštel, so pogledali z drugega kota, pač to porabo, ki jo imamo, ali pa to porabo, ki je politično vzdržna, je treba pokriti z davki, zdaj pa kako davke zastaviti, da bi najmanj škodovali dejavnosti, kako in pa kako odpraviti tiste anomalije, ki že zdaj te dejavnosti škodijo. Ena zadeva, ki je očitna, je pač odsotnost kapice za prispevke. Pri nas se to na primer pozna, zdaj še ni, ampak dolgoročno bo velik pritisk naših lastnikov, da razvojnike zaposlujemo v kakšni drugi državi. Zaradi tega, ker praktično danes nekdo, ki tukaj stane družbo, ne vem, 4000 evrov bruto, z večjim neto v Avstriji, mislim, dobi toliko večji neto, da če res ni tukaj vezan na družino, pa tako naprej, se brez težav lahko preseli v Avstrijo ali pa Nizozemsko, ali pa pritisk so, da se lokalno tam nekoga
nekoga vzame. Imate lep primer podjetje, ki je razvilo tega govorečega mačka na iPhone-ih pa iPad-ih, od njihove dejavnosti, ki je šla iz skoraj par milijonov na zadnje številke, je tam 80 milijonov prihodkov letno. Slovenija ne bo imela kaj dosti in mi je zelo žal, da moram to reči, ampak verjetno bi skoraj vsak od nas podobno ukrepal, če bi videl, da država prekomerno obdavči tako razvoj kot zaslužke, ki jih to podjetje dosega čist v drugih državah. Večina teh držav, naprimer, ki ima tudi to participation exemption scheme, je prav pogoj, da ti si v tisti državi, za tisto dejavnost, ki delaš v določeni državi, da si zavezan za davke in da tam normalno davke plačuješ. Seveda, nekaj potem plačilo tega davka že zmanjšajo s transfernimi cenami, ampak tukaj so tudi neke omejitve. Tako da en del, moram pa reči, da gospodarska dejavnost v Sloveniji pa ni toliko, da bi rečemo zdaj pa to rešil slovensko gospodarstvo. To je, naprimer, in kapica, in boljša obravnava holdingov, tudi, naprimer, te real estate trust. Smo imeli ena stolpica, ki potrebuje lastnika v Sloveniji, že naseljena stolpica, kaj še dovolj prazna. Ne? In je nekdo od vlagateljev, ko ja, bom jaz se pozanimal pri nemških teh nepremičninskih skladih, pa teh, ne, a imate vi uvodnejšo zakonodajo za real estate trust? Nisem vedel, se nekako bom se pozanimal, ne, nimamo. Ja, jaz sploh ne morem jasno, kdo bom pridet, ker v bistvu oni ne vlagajo v države, kjer bi pač delno njihovi dobiček vlagajo. Zdaj, ko imamo veliko praznih stolpic, smo preprosto manj konkurenčni za ta del kapitala, ki se vlaga v to vrstne dejavnosti. Zdaj bi pa samo še eno stvar omenil. Kolega prej rekel, da DDV lahko prispeva zdaj kratkoročno. Jaz mislim, da je to res, da praktično druge rešitve ni, zato ker če ti se gospodarstvo krči odstotek dva na leto, je politično neudržno, da ti državo plestiš hitreje sploh pri mentaliteti, kakršno imajo Slovenci. Je pa zelo pomembno, kdaj to narediš. In tukaj imam jaz en lep primer Slovenija, Hrvaška. Hkrati smo dobili vlado pred podobnim fiskalnim problemom, izzivom, smo na začetku tega leta. Ne. Tudi delo je podobno vdačen. Zelo, mislim, mi se ne zavedamo, koliko smo si podobni. Jaz zdaj šele odkrivam to, ko 4 leta dolj podjetje vodim. Tam je vlada prišla in je upalila takoj DDV 25%, gremo, denar je pršil. Niso pa imeli svojega ZUJF-a še. Ne. Zdaj, če pogledam samo pri naših strankah, in Slovenija na Hrvaškem je sodiščem zmanjkalo zdaj denarja za plačevanje materialnih stroškov, čeprav so oni že davke dvignali. Tako da jaz, če je bila možnost, ne, bi prej poskušal še z Zujfom dve, pa pol še DDV dvignil, ampak je pa to, kljub temu, da bo verjetno v medijih kakšni veliki, da bo pač nekdo triumfiral. Vse smo rekli že, kdaj bi bilo treba DDV uvesti. Menim, da je vse en koristen, da če že ne, če že ni možno Zujf dve uvesti, ne potem vsaj se ne uporabi dviga DDV ali kriznega davka za demontažo tega, kar je ZUJF ena naredil. Ker so, ko jaz poslušam v parlamentu postranke, so veliki pritiski, da se demontira dosežek ali pa prihranke, ki jih je ZUJF dosegel in če se bo ta pobran denar za to porabo,
smo tam, kjer je Hrvaška danes. Torej, ki seveda bo še možnost razprave, torej ta še sploh, torej kratkoročen dvig ali pa sploh dvig DDV-ja, seveda vprašanje, dilema, generalno ali specifično, ker prihajamo počasi tudi na to področje, ampak mogoče to, kar ste tudi sporočili, torej pomembna je seveda tudi realokacijska funkcija davka, kjer spet trčimo ob državo, torej ali država tista, ki zna primerno, pravično razdeliti torej neka bremena na eni strani in drugi strani tudi koriste od večjih davščin. In pa zelo pomembna točka neučinkovitost Slovenije, neučinkovitost gospodarskega sektora, torej tistih, ki dejansko ustvarjajo na trgu, ki ustvarjajo prihodke, ki plačujejo davke, ki znajo nekaj proizvesti in prodati. In mogoče zato tule kolega Igor Mastan, kaj pa vi menite vezano na to področje, torej teorijo in prakso, kakšen je vaš pogled na vse skupaj, kaj ne za zadnje ste bili ali pa smo sodelovali tudi takrat, ko je bila pomembna razprava o enotni davčni stopnji v Sloveniji, ali je bilo to zadnje obdobje izgubljene priložnosti, ali je bilo to obdobje streznitve in kako vi vidite na to področje? Ja, če ne hitro enotno davčno stopno, ne, v nje se praktično danes več kaj dosti ne govori, ne, praktično zelo riskantno govoriti, ne, o tej zadevi, ne, da te ne takoj nalimajo par nalepk, ne. Ampak bolj kakor, mislim, človek opazuje, kako je ta debata, ne, okrog davkov danes krčevita, ne, ko je jasno, da nekje bo treba postrgati, ampak potem se in zato morajo prihajati zelo konkretni predlogi na mizo in potem se zgodijo pač spore, ne, razne interesne skupine nasprotujejo in tako naprej, ne, je vedno bolj, sem še bolj trdno kot takrat prepričan, ne, da je bila enotna davčna stopnja pač en sistem, ne, ki bi enostavno vzpostavil neko ničelno stanje, okrog katerih bi tako težko lahko rekli, ne, da zdaj je nekdo pa prikrajšan ali pa ne, ne, tako da je poleg vseh ostalih seveda učinkov, kot je, ne, mislim, samo če se spomnimo v prejšnjem mandatu, ko je bil ponesrečen poskus, ne, ko bi se davčna evazija poskušala z nekim, vse ste tistim malo delo, pa tako naprej, ne, to, pač to zmanjšati, ne, in, ne, pripeljati ta učink nekako posredno, ne, iz, pač preko vinka, ne, ampak lahko bi s takim enostavno, zelo simpel, enostavno davčnim sistemom to dosegli, ne. Zdaj, pri teh davkih je pri nas, ko pa se skupaj sveda, ne, na eni strani imamo ZUJF, na drugi strani pritiske, da bi se povečala prihodkovna stran. Prvič bi bilo zelo jasno, bi bilo koristno, ne, ko vsi rečejo, da je treba dvigati maso davkov, ne, da je tako najprej v osnovi vedeti, da je treba, da govorimo o dvigu davčnih stopenj. Ne, ne. Ker razen tisti seveda, ki se nek, veste, da so tudi ideje, ki pravijo, da je treba najprej gospodarsko rast povečati na 5%, pa bo to pa davki noter tekli, ne, tako kot reka. Ne. Ampak to tle seveda ne gre, ne, in dvig davčnih stopenj prvič povzroča distorzije, ne, na drugi strani se pa potreba zavedati, ne, da če so na eni strani zelo, pač so ta močna opozorila o zniženju izdavkov, ki naj bi seveda dušila gospodarsko rast, da bodo isto dosegla tudi da bodo isto dosegli tudi višji davki. Ne? Da ne govorimo o tega, da je DDV hecen z tega vidika, da je recimo zelo močno proponentov dviga DDV prihaja iz levice, ne? Je pa to asocialen davek, ne? Ker je regresiven, ne? In prizadanje seveda nadproporcionalno tiste, ki potrošijo več dele svojega dohodka za vsakodnevno potrošnjo, ne, mene bi definitivno bistveno manj prizadel, kakor poprečno slovensko družino, ne, ali pa še tiste, ki so recimo na krepko poprečen, ne. Skratka, to, kar hočem reči, ne, imamo zdaj neko ciklično potrebo, ne, zaradi krize, ne, in bojim se, da se bo zaradi te ciklične potrebe podvignu davčnih prilivov, ne, ustvarila distorzija. In to se bo ustvarila nova distorzija. Ne. To, da bi zdaj, mislim,
začasno dvigali DDV, ne, dajmo to pozabiti, ne. Če ga zdaj dvignemo, bo ostal permanentno višji, ne, nihče ne bo prišel zdaj z predlogom, da ga bomo spuščali, ne, to je permanentna distorzija, ne. Tako da, jaz mislim, da mislim, kaj dosti praktično na davčnem področju ne bomo dosegli, ne, mislim, hočem reči tole, ne, da v vsem splošnem opozarjanju na negativne učinke teh varčevalnih ukrepov, ne, se zdaj ponuja enostavno zapiranje proračuna z dvigom davkov kot edina in logična opcija. Ne. So pa negativni učinki tega precej podcenjeni. Ne. Če nekdo daje, recimo za primer, uspešne fiskalne ekspanzije, tisto, kar je svet počel z recimo leta 2009 ali pa 2010, ne, damo primer ZDA, ne, se je zelo lepo pokazalo, da recimo povečanje transferov, torej povečanje izdatkov je v veliki meri končalo, pač privarčevalo se je. Ne. Tisto, kar je dejansko imelo efekt, ne, na stabilizacijo ekonomske aktivnosti v ZDA, ki so dejansko že presegla predkrizno raven GDP-a, ne, so bile davčne olajšave, ne, ker je nastavno, ter bi zdaj ne ošel podrobnosti, ampak ta del davčnih olajšav, ne, je vseeno več dosegal del ekonomije, ki je ta davčni prihranek, da tam reč potrošila ali pa zinvestirala, ker pa tisti transferi, ki so bili dani recimo od zveznim državam in tako naprej, in se je potem šlo to neposredno v odplačilo dolga, torej, če hočeš reči zmanjševanje leveridža v bančno finančnem sistemu in seveda zaradi tega ni imelo tolikšnega učinka na ekonomsko aktivnost. In zdaj mi poskušamo iti kontrasmer, ne, za istimi nameni, stimulirati ne, ekonomsko aktivnost, ne pozabimo pa pogledati strukturo, ki je takrat sicer ne trajno, ampak vseeno uspešno stimulira gospodarstvo v 2009 in 2010. Ne. No, ampak končno smo pisali tistemu vprašanju, kjer lahko rečemo, da dvig davko na eni strani, več pobranega davka na eni strani pomeni na drugi strani boljšo javno storitev ali pomoč nekomu, ki je pomoči potreben, dodatno subvencijo in tukaj zdaj sprašujem seveda gospoda Cirmana, a vi računate, da če bo DDV, da če so piše reši, da bi dobili subvencijo od države, da mu bojo pomagali potem, ali malo karikiram? Ja, najprej hvala za povabilo. Kot je že povedal kolega Igor, jaz sem tukaj pač predstavnik tistih, pri katerih bodo zdaj postrgali tisto, kar jim pač manjka v proračunu. Zdaj, preden bolj na to vprašanje, bi rad skočil še malo nazaj. Prej je bilo namreč vprašanje, kakšno državo si želimo, kakšno posebno. Jaz bi rekel, da pred tem se je treba vprašati, oziroma prej se treba želeti učinkovito državo, se pravi državo, ki zna svoje davke pobirati. Zdaj recimo imamo DURS, ki ima 10-15 let težave s svojim informacijskim sistemom. Smo pa država z 2 milijonom ljudmi, se pravi velikost evropskega mesta in imamo pač organ, ki ima pri pobiranju davkov pri tej masi ljudi, ki je za Evropo zanemarljiva, težave zaradi informacijskega sistema, ki ga dela neko podjetje, ki je tam že 15 let, zdaj dela nov informacijski sistem, ki ga dela IBM, vendar je za pol izvajalca spet ne v to podjetje. In to podjetje dejansko živi samo od tega, da upravlja informacijske storitve za DURS. In zdaj recimo, seveda gre te DURS pri pobiranju davkov, bi rekel državi, država sama sebi skače v hrbet. Poglejte recimo stečajne mase v zadnjih 4 letih. Lahko vidite, da notri je ostalo za približno milijardo neplačenih davčnih obveznosti. Kako je to mogoče, ne? Prijavljenih seveda, nekatere so tudi ostale neprijavljene, ne? To je seveda mogoče, ker sama država v bistvu omogoča obvode pri pobiranju teh obveznosti. Recimo, družba blokira račun, ampak podjetje lahko par mesecev, leto, dve, tri, celo pet, neskončno let posluje preko obvodov, prek asignacij, kot se temu zdaj družno reče, prek nekih drugih pogod, prek nakazil, prek hčerinskih družb. Recimo potem imamo podatek 12 milijonov evrov, recimo bilo na dodatnih davčnih prilivov iz naslova nepobranega davka v prometu z offshore podjetji. Ne? 12 milijonov evrov se zdi, ok, to seveda ne bo rešilo krize, vendar to je recimo enako trikratnik od tega, kar bo država letno
pridobila zavedbo DDV-ja na frizerske storitve. Ne? Se pravi, tri leta, pač za tri leta obremenimo frizerje, zato dobimo notri in imamo potem socialne nemire in potem imamo še toliko več sive in črne ekonomije, zato, ker se nam na drugi strani ne da v bistvu pobrati ali ne želimo pobrati tega, kar druge države že vrsto let uspešno pobirajo. Recimo, nepremičninski davek. Dve leti smo se dejansko ukvarjali s popisom nepremičnin. Dobro, razprava je seveda lahko, ali je nepremičninski davek res lahko učinkovit, ker je seveda ogromno možnosti, da pač pripišeš hišo na sorodnike in tako dalje. Ampak vseeno, dve leti je bil en državni organ, to je GURS, se ukvarjal izključno s tem, da je popisoval nepremičnine in jih ocenjeval. Danes imamo to ogromno bazo podatkov. In se pravi, kaj bomo zdaj z njo počeli? Koliko denarja smo vložili v to, da imamo to bazo podatkov, iz katero zdaj ne vemo, kaj početi? Zdaj, kar se tiče pa DDV-ja za medije. Seveda, govorim tudi kot predstavnik društva novinarjev, razumemo, da je seveda situacija težka in da pač enostavno država mora nekje zdaj dobiti notri prilive. Ne? In zavedamo se, da so tukaj pač dejavnosti, ki imajo nižje stopnje DDV-ja, zaradi takšnih in drugačnih razlogov, seveda toliko bolj mamljive. Ne? Vendar, recimo za medije pomeni zvišanje za 135%, torej na 20% točk dejansko začetek konca. Samo v naši hiši, torej dnevniku, je ta dodatni priliv pomeni dejansko, dodatni stroški pomeni približno četrtino denarja za plače. In predvsem temu nasprotujemo zaradi treh vzrokov. Ne. Prvi je, kot sem že rekel, ne, da bo to spravilo v ekonomski položaj, slab ekonomski položaj, predvsem lokalne medije, tiste manjše medije, ki tega enostavno ne bodo mogli prevaliti več na kupce, ker so dejansko vsi mediji že na razen nekaterih nišnih, na tej zgornji meji podražitev oziroma cene svojega izdelka, ki jo lahko njihovi bralci prenesejo. Drugo je, ker je v Evropski uniji dejansko praksa takšna, da so mediji obdavčeni z nižjo stopnjo DDV-ja, predvsem zaradi njihovega pomena za družbo, zdaj rekli boste seveda, kak je pa pomen časopisov za družbo, vse imamo vire informacije, ne. Se strinjam, novinarstvo obstaja kvalitetno, obstaja nekvalitetno, lahko boste rekli, da je kvalitetnega vedno manj, pa vendar le, če bo DDV višji, tudi tega ostanka kvalitetne, ki se še ne bo in se niti ne bo moglo razviti. Ne. In zdaj, tretji razlog, zakaj nasprotujemo temu, pa je, da, kot je že rekel gospod Nedolšek, enostavno recimo na država na drugi strani ohranja sklad, prek katerega oziroma nek denar, ki ga bo potem prerazdeljevala. Skratka, pobirala bo vsem, zato da ga bo prerazdeljevala svojim. Zdaj, desni ga bodo prerazdeljevali svojim, levi verjetno svojim, ampak zakaj recimo ne ukiniti tega denarja za prerazdeljevanje in pač naj trg odloči, kateri medij bo preživel? Boljše bi bilo seveda tako, imaš repliko, oziroma date vprašanje. Ja. Za mene je ne. Za njega. Torej ja, absolutno, gosti, lepo prosim, oglašajte tudi vmes, komentirajte. Pod točko ena ne, je Primož navedel negativne učinke davka na ekonomsko aktivnost nekega podjetja oziroma panoge. Ne. Zakaj potem ne, pa zdaj, ker se je pač tudi novinarska strina s tem zelo podrobno ukvarjala, enostavno, ker to velja za čisto vsako podjetje. Ne. Se splošno, pač, če rečemo zdaj, da vi predpostavite, da morate dvigati cen, ne. Če nekomu drugemu spustimo DDV, bodo cene znižene. Ne. Zakaj ne bi tega uporabili zdaj across the board? Ne. Mislim, samo tako, ker mesič, ki ga bi ne mediji zdaj dali recimo v taki debati. Samo da posplošimo argument. Sklepam, da se to nanaša na neke argumente, da ste mediji, ki ste podpirali dvig DDV-ja, zdaj... Ne, govorim samo takole, ne, da če je ta argument zelo jasno, nekdo zna navesti za svojo branžo. Velja pa, če smo čisto iskreni za čisto vsako podjetje v tej državi, ne, ga bi morali potem zagovarjati across the board, ne, ker argument je isti. Ne more biti argument negativnega vpliva davka na podjetje, odvisno od tega, ali zdaj strižemo ali pa delamo čevlji. Ampak upozoril bi tukaj na dve stvari. Ne. Prva je, da jaz se ne spomnim medija, ki bi aktivno zagovarjal, izjemo enega, ki
ki bi aktivno zagovarjal, recimo letos pomladi, dvig splošne stopnje DDV, recimo za 200 točk. Drugo, tu govorimo ne govorimo o dvigu z 8,5 na 9 ali 10, tu govorimo z 8,5 na 20. Ne, a je kak tak podoben primer recimo v zadnjih letih, tako radikalno poseže v tvoj poslovni model? 20 na 8,5 ne, bi bila zelo podobna stvar, red velikosti isti. Ne vem, naprimer za Krko, ko prodaja zdravila v Sloveniji. Torej, ja, tukaj lahko seveda rečemo, da počujemo, smo mnenja, da torej, na vsako podjetje torej, davki pomembno vplivajo, ampak kljub vsemu mogoče dvig davčne stopnje za tiskane medije, sicer rečem moje časopise, pa bi vseeno pogledali tudi skozi eno drugačno prizmo. Torej, da damo še malo vsebine na to, mogoče pa kljub vsemu, mogoče malo ne ekonomsko, ampak dovolite to vprašanje kolegu Šviglu. In sicer tiskani mediji, pisani mediji pa kljub vsemu pripomorejo tudi k neki slovenski kulturi, k slovenskem jeziku, k pomoči ali pa oblikovanju in pa osveščanju tudi starejših, ki so mogoče malo manj vešči uporabe informacijske tehnologije. Torej, kaj pa ta moment pri dvigu davka, to mislim, da je nezanemarljivo, ekonomsko, pa seveda, ja, če velja torej škoda za dviga davka za enega, velja tudi seveda za drugega. Zvolite. Najprej hvala za povabilo. No, vesel sem tega vprašanja. Jaz sem pač glavni urednik mladinske knjige, ne sem makroekonomist, ampak izhaja predvsem iz enega dejstva. Velika večina evropskih držav ima znižano stopnjo DDV-ja za knjige, časopise, revije. Zato seveda obstaja nek razlog. Ne, tudi večji narodi, kot je naš, se zavedajo pomena te branže. Zdaj, lahko jo seveda izenačite po pogojih delovanja s katero koli drugo, morda, ampak jaz seveda sem pripričan, da to enostavno ne zadrži. V Sloveniji pa še toliko bolj zato, ker smo majhen narod, ker naš jezik ni tako neranljiv, kot so večji jeziki. In seveda s tem enostavno pač pomagamo medijem, oziroma tiskanim medijem, da pač lažje funkcionirajo. Ne. Je seveda knjiga ni zaenkrat padla v ta predlog, kjer bi se davčna stopnja zvišala. Mi smo se takrat malo oddahnili, ampak seveda vedno čakaš, kdaj bo pa naslednji korak. Ne. Zdaj, konkretno, mladinska knjiga izdaja 9 revij. Velika večina, 7 od teh revij je namenjena otrokom in mladostnikom. In si upam trditi, da so visoko kvalitetne in da so vzgojnega značaja. Ne. Te revije že zdaj poslujejo sicer različno, ampak v poprečju toliko, da so rahlo nad vodom. Ne. In seveda, dvig DDV-ja z 8,5 na 20% bi na nek kratek rok pomenil, da tega nekako ne moremo kompenzirati, ker so vse te revije pretežno naročniške, več kot 90% je naročnikov in seveda tega enostavno ne moreš pokompenzirati s ceno. Ne. Poznam toliko seveda tudi tiskane medije, svoje čase sem bil na dnevniku v službi, in tam je ravno tako, ne, še vedno je okrog 90% naročnikov naročnino dvigant kar naenkrat za tako stopno. Mislim, lahko bi skuzaš, ne, ampak jaz grem stav, da se bo to krepko poznalo potem na število naročnikov. Ne. Da bi se prav gotovo zgodilo isto. Ne. Poleg tega, recimo, vse te revije od Cicibana do Pila, do Plusa in tako dalje, se sklepajo naročnina za šolsko leto. Ne. Se pravi, če se naprimer dvigne DDV s 1. januarjem, potem do konca šolskega leta nimamo nobene možnosti popravka. Ne. Seveda potem bomo dvignili cene v jeseni, ne. Ampak spet, kaj bo to pomenilo dalje, je drugo vprašanje. Tako da jaz bi vendarle upozoril še enkrat na to, ne, da ni čisto vseeno, se pogovarjamo o medijih, a se pogovarjamo o frizerjih in cvetličarjih. Mislim, pa nič slabega ne mislim tam, ampak tam seveda je ceno popraviti malo drugače kot pri nas, in mislim, da je vendarle pomen za kulturo, ne, ni enak pri vseh teh branjah.
Jaz bi pa tlele, mogoče majhen se navezal, bi malo zagral hudičega odvetnika, pa bi se navezal na te mednarodne primerjave. Ne. Jaz mislim, da je zelo pomembno, ko se tudi pri davkih, da smo toliko mednarodno primerljivi, zato ker pač, če za neko dejavnost, v neki državi zadeva poslovno okolje bolj ugodno kot za drugi, bo pač dejavnost šla tja ali pa v neki državi nekonkurenčna. Ne. Tukaj mislim, da tiskani mediji ne, niso najbolj izpostavljeni, zato ker oni so vsem zaščiteni, naprimer, če dam primer obdržitev delovne sile, izobražene delovne sile, ali pa obdavčitev PDV na tiskovino. Ne. Tiskovina je vsem zaščitena na tem trgu z jezikovnimi barierami, medtem ko mladi izobraženi ljudje grejo lahko v katero koli državo. Jaz mislim, da zdaj prav bi bil tako, kot je profesor Masten rekel, ne, da bi te argumente, ki v neki meri držijo tudi za stvari, ki so v korist slovenske kulturi, se uporabljali za vse dejavnosti in skozi ves čas. Jaz vem, zdaj je res problem, ker je dejavnost, ki prodaja vsebine na tiskovinah, ne, v težavah, na splošno. To je tako, kot da bi zdaj le še avtomobilske trgovce, ki je šlo vse na pol še z nečem, da zdaj le nekdo še dodaten davk na motorna, ne vem, prodaja avtomobilov je šla na polovico in da zdaj nekdo pride in še za, ne vem, 10% točk ali 5% točk dvigne davk na motorna vozila. Ne. Jasno, da bo kreval, da bo to težko na kupce in prevalil in tako naprej. In z tega stališča jaz čisto simpatiziram s tem, ker se postavim lahko v čevlje nekoga, ki je odgovoren za toliko in toliko zaposlenih, ki vsak dan delajo in ki se je zračunal, kaj mu bo to pomenil na naročninah, kam ima verjetno tudi neko izkušnjo od svoje zadnje podražitve, kaj se mu je zgodil, ko je podražil. Ne. Tako da tukaj je stvar to res neke industrijske politike, kaj hoče država te branži narediti in kaj ne. Ne. To se pravi, to jaz gledam skoraj kot ukrep industrijske politike in pač izenačitev prodaje tiskovin preko prodaje drugih medijev z vsemi posledicami, ki jih ima to lahko potem nezaposlenost v teh medijih. Se pravi, če bi bil simpatiziram, ampak težko pa zagovarjam, zato ker naše podjetje ima pa druge probleme. Če smem jaz debato mogoče usmeril oziroma poskušal nekako, Slovenija se zdaj trenutno nahaja v fazi, se pravi, neuravnoteženih javnih financ. Izredno, se pravi, slovenska država, za izredno težko dostopnostjo do sicer do evropskih finančnih trgov, nekoliko manj do ameriških, ampak tudi tam je denar kar pošteno plačan, se pravi, po pošteni ceni najed. In vendar ne treba, se pravi, zdaj odgovoriti na vprašanje, kako zagotoviti kratkoročno preživetje države in hkrati dolgoročno stabilizirati javni sektor kot tak, se pravi, ga postaviti, reinštalirati na način, da bo dolgoročno vzdržen, se pravi, da bo tako, kot ga želimo, da bo učinkovit, fleksibilen, poceni, da ne bo drag in da bo dejansko služil svojemu namenu. Se pravi, kaj želim s tem povedati? Se pravi, zdaj en kup sektorjev, subsistemov imamo v naši državi, ki praktično ne funkcionira in so bolj tu že vrsto let. Prvi je pokojninski sistem. Jaz bi debato usmeril morda tudi ten del ali pa izpostavil ta vprašanja na strani izdatkovne strukture, se pravi državnega sektora našega, ker se pravi, zasebni sektor, gospodarstvo, vse skupaj, ves paket financira. Ne samo danes, ampak tudi jutri, pojutri še na dolgi rok. Se pravi, treba je malo dolgoročno razmišljati, ko razpravljamo o davkih. Se pravi, v smislu, ker bo to razbremenilo na dolgi rok, če mi ustrezno postavimo setup državni učinkovit, na učinkovit način, bo to na dolgi rok razbremenilo podjetje. Na kratek rok pa žali Bog, je treba dvigniti davke, ker država ne bo preživela. To mora storiti takoj in na način, da bo povzročila najmanj škode in vse v enaki meri dodatno prizadela. Ne bo sektora, ki ne bo prizadeti.
To se strinjam. No, ne bo sektor, ne bo prizadet, z digom davkom kratkoročno. Tu seveda nastopi nevarnost kasnejšega zniževanja davkov. Bomo tudi spregovorili o alternativah, ker končni fazi nekako tudi pod naslov tribune je polnjenje torej davčnega, torej državnega proračuna. Ampak mogoče še pred tem, nekako lahko generaliziram, ni bilo mnenje dviga davkov, mogoče da na koncu, kljub vsemu kratkoročno, ampak smo tudi videli argumentacijo, resnico, kaj pa to pomeni tudi na kratek rok. Kaj pa volumen? Torej, vem, da nekaj let nazaj je prišlo do pomembne liberalizacije ali pa sprostitve, znižanje davčnih stopenj, predvsem dohodnini, tudi davek na dobiček pravnih oseb se niža iz leta v leto. Se na drugi strani to pomeni lahko tudi neka večja spodbuda ali pa mogoče ob večji gospodarske aktivnosti, torej ob manjši davčni stopi pobrati večji obseg in seveda s tem financirati potrebe države. In kako pa na ta ukrep gledate recimo danes? Razumem, ko je šla gospodarska aktivnost na vzgor, ampak kako bi pa danes to komentirali? Mogoče ste v vaših krogih kaj razmišljali tudi o tem? Ja, jaz mislim, da je to dobra ideja. Seveda v nekih okvirih vseeno fiskalne vzdržnosti, namreč ljudem je potrebno vcepiti v glavo, da imajo pač davki, prejete katerikoli učbenik ekonomije, imajo najmanj 4 negativne učinke. Ne? Prvi je, da zmanjšujejo obseg outputa na trgu, drugi je, da povišujejo cene za potrošnike, tretji je, da zmanjšujejo donosnost investicij za podjetja na tem trgu, in četrti je, da povzročajo mrtvo izgubo. In ta mrtva izguba je ocenjena, ki je na približno 0,2 evra za vsak evro pobranega davka, se pravi ogromni zneski so predstavljali tudi mrtvo izgubo. Ne. Se pravi, moramo se pa zavedati, da davki, odkud davki prihajajo. Ne. Davki najbolj bremenijo najbolj produktivne sektorje ekonomije. Se pravi, davki ne plačujejo najmanj produktivni zaposleni ali pa najbolj produktivna podjetja. Davke plačujejo najbolj propulzivna podjetja, najbolj produktivni, inteligentni posamezniki in panoge, katerih ima Slovenija primerjalne prednosti. Se pravi, to se je potrebno zavedati. Ko povišamo davke, zmanjšujemo primerjalne prednosti oziroma možnost izkoriščanja slovenskih primerjalnih prednosti. Ne. In zdaj empirija kaže, da imamo dobre in pa slabe davke. Zdaj, slabi davki so vsekakor dohodnina. Ne. Empirične študije v veliki meri pokažejo, da više kot dohodnina, spravo davčne dohodka, manjša je gospodarska rast. Potem isto velja za davke na dohodek pravnih oseb, davke na dobičke. Ne. Isto zmanjšujejo gospodarsko rast. Zdaj, edina dva spodbudna davka, najmanj škodljiva davka, bolj izrazil, sta pa davek na potrošnjo in pa nepremičninski davek. Ne, ker tukaj imamo upravke z rentami, ki ne povzročajo negativnih ekonomskih učinkov. Zdaj, kar se pa DDV-ja tiče, ne, sam, in koče ti sam štetov, jaz mislim, da bi DDV že v štartu narobe, da ima več stopen. DDV bi moral imeti samo eno stopnjo, mogoče z redkimi izjemami za tiste najbolj nujne dobrine, recimo tak davk, da vam pozna Nova Zelandija, zato, ker po mojem mnenju DDV ne smije upravljati redistribucijske vloge. Se pravi, davčni sistem kot celota, ja, se lahko dogovorimo, da opravlja redistribucijsko vlogo preko pač sistema davkov in socialnih transferov, se pravi, da lahko omogočamo, da je ta sistem progresiven, ampak DDV kot tak mora biti, kar sem da učinkovit davk in ne smije favorizirati nobene panoge. Nobene panoge. Jaz sem pa bolj zagovornik, če sem vstopil, da so davki proporcionalni in da država preko transferne politike izvaja redistribucijo dohodka na transparenten način. Tudi stroški take davčnega sistema nižji, ker ne upravljajo redistribucije, ne vplivajo na preference, se pravi ljudi, in te odločitve ljudje vsakodnevno upravljajo, se pravi, tu se vsak dan potem redistribucija dogaja.
pri transferih, se pravi ministrstvo za recimo za delo, družino in socialne zadeve skrbi pa za tiste, ki so nezmožni sami zase dovolj priskrbeti za dostojno življenje. To se da s proporcionalnimi davki financirati, potem pa plačevati pač neposredno v obliki transferi. Da nimamo plačevanja preko davkov, ampak da je tam sistem nedotaknjen, da ne vpliva na mešanje preferenc ljudi po nepotrebni. Preference se mešajo, ampak dobro je, da se naravno mešajo same zase, da spodbude prihajajo z ljudi v prvi vrsti, da država ne usmerja po nepotrebni. To je tista nepotrebna škoda, o kateri sem na začetku govoril. Davčni sistem ne sme povzročati nepotrebne škode. Ampak mogoče to, kar je kolega Burr in kolega Steinbacher izpostavil, kako pa recimo pri vas, ko so švigali kot Cirmar, gledate na to, torej bi zaradi zmanjšanja davka, naprimer, recimo iz 8,5 na nič za tiskane medije, za recimo revijo Bil, imeli kaj več naročnikov in skozi to bi dejansko zaradi več edicij bili mogoče bolj učinkoviti, večjo naklado bi imeli, več zadovoljnih naročnikov in celo država bi zaradi več kosov prodanega Pila nekako ob nižji davčni stopni, ob nižji davčni stopni, pravzaprav, ne vem, na dobičko pobraja nekaj več ali pa na ta način nekako zapirala svojo terjatev. Kako pa na to gledate, recimo? Razmišljanja, mislim, gre za to smer. Sicer moram priznati, da o tem nismo toliko razmišljali v povezavi z revijami, kot pa seveda v povezavi s knjigami. Pred približno 4-5 leti je bila pač v branžnem nivoju in širše ena akcija za nižjo davčno stopnjo. Vemo, da jo imajo nekatere evropske države, recimo Velika Britanija, Francija, so uveljavljene in seveda se jim to dobro obnese. Seveda tukaj je teorija, da bi jasno, to se pač odrazilo v nižjih cenah, s tem pa v višji prodaji. Ker mi predvsem na tem področju, se pravi na knjižnem področju, imamo težavo v tem, ker jasno, je neka specifična produkcija naše naklade, knjig, seveda pa tudi ostalih medijev, tudi revij in časopisov konec koncev, so v primerjavi seveda z večjimi državami bistveno nižje. Vhodni stroški, malce kakšni pa niso proporcionalno nižji. Zato je ena knjiga v Sloveniji, lahko rečemo, približno polovico dražja poprečna kot pa v Nemčiji na njihovem trgu. Ali pa recimo v Veliki Britaniji. Jasno, da to vpliva tudi potem na nakupne odločitve. To se seveda zelo dobro kaže v zadnjih letih, recimo naše širinsko podjetje, Mladinska knjiga trgovina, se pravi knjigarne naše, prodajo približno 17% knjig v angleščini. In zelo jasno se pokaže, recimo pri teh velikih uspešnicah mednarodnih, da seveda so cenejše. In ljudje, če dalje več ljudi pa je, ki dovolj dobro obvladajo angleščino, da berajo, seveda berajo potem angleške knjige, kupijo angleške knjige, s čima še dodatno seveda zmanjšujejo našo prodajo. Tako da tukaj ta korelacija je in jaz verjamem, da pač bi ugodno vplivala. Zdaj, kako pa do tega biti in ali je to sploh realno, pa drugo vprašanje. Jaz mislim, da v teh okoliščinah pravzaprav je to zelo malo verjetno. Ampak mogoče še ena primerjava, ki se mi je utrnila, torej naprimer nižja davčna stopna pomeni manj stroška za podjetje, torej cetelj iz Paribus, mogoče ne večji dobiček, večja osnova za drugačno odločitev, ali se ne bi to, bom rekel, nižji strošek zaradi manj plačenega davka prevalil v više stroške na drugem, na neke drugi strani, na manj učinkovito delovanje v podjetju in tako dalje, ker to je vedno potem neka draž podjetja, če vreš, aha, zdaj se mi pa nekako bolj sprostilo okolje, manj konkurenč, če sem lahko, in je potem efekt zgubljen. Da spimo, ne? Tako. Jaz bi rekel, pač, če hipotetično bi ta ničelna stopnja DDV-ja za medije predvsem prinesla nekoliko več manevrskega prostora in časa, ki ga sedaj preprosto ni. Namreč, problem v medijih je, ne, zdaj nisem ta aktualna gospodarska kriza, zaradi katere pač kupci gledajo na vsak evro in ga vračajo enkrat, dvakrat, trikrat. Namreč velik segment naročniškega bralstva v Sloveniji so upokojenci, ali pa recimo starejši in ti so sploh previdni. Mi imamo tukaj še dva druga problema, ali pa bom rekel
izziva. Ne? Prvi so te strukturne in tehnološke spremembe v medijih. Se pravi, da mi dejansko, ko delamo tiskan časopis, je približno tako, kot da bi se leta 88 spraševali, kakšno glasbo moramo delati, da bo kdo kupoval gramofonske plošče. Ne? Odgovor je, kakšnokoli, ker jih če 10 let nihče več ne bo. Ne? Se pravi, ker bodo prišle kasete in CD in MP3. Ne? Pravi, mi pač iščemo recept, tako kot naši kolegi po vsem svetu, vse medijske korporacije so ukvarjali s tem, kako zdaj te prihodke, ki so jih ustvarjali s tiskom, ki pospešeno, zanesljivo odmira, zdaj nadoknaditi prek drugih kanalov, prek mobilnih telefonov, prek tablic, ne, kjer je pa to veliko težje, zato ker na tablicah in na teh kanalih je pa zdaj zrasla gor generacija, ki je v bistvu celo življenje dejansko vse dobivala zastojn. Vse informacije, vse filme, vso glasbo, vse se dobijo brezplačno in dejansko niso vzgojeni v kulturi, da je za karkoli na tem svetu, kar dobijo, treba dejansko plačati. Ne? In to je problem, ki ga v bistvu ni rešil še nihče na svetu. To je problem, ki je dejansko sesul glasbeno industrijo, sesuva filmsko industrijo in sesuva medijsko industrijo. In pa seveda, če se pridemo nazaj v Slovenijo, tretji naš specifični problem so pa seveda pač medijski lastniki. Beden teh ni neka strateška medijska korporacija, recimo, ki bi bila pripravljena dajati velike vložke v to, da se išče odgovori na vprašanja, ki sem prenaštel, ampak seveda so vsi v nekih svojih težavah, v nekih svojih igrah, vsi imajo neke svoje kredite pri bankah, iz nekih drugih zgodb in smo pač tukaj mediji kolateralna škoda. Ampak mogoče nekako, ko se preveša debata, nekako smo ugotovili, torej dvig davka kratkoročno, dolgoročno, parcialno, neparcialno, bi skoraj da lahko rekel, ni pametna odločitev, ni odločitev, ki bi pomenila nekaj nadaljnji razvoj in tako dalje. Ampak mogoče smo premalo spregovorili o alternativah dviga davka. Torej, mi imamo neko porabo, fiksno, nefiksno, kako pa nekako zagnati ta voz, ne vem, z vidika, dobro, pogledam gospodarstvenika, mogoče profesorja, torej, omenjena je bila davčna reforma, visok strošek dela, druge stvari, zaupanje na trgu, torej finančnih trgov v Sloveniji in tako dalje. Torej, kje pa vi, kolega Mastan, vidite torej, te možnosti, ki bi bile torej, modro jih izkoristiti za to, da bi torej, nek razvoj dosegli in da ne bi razpravljali samo o tem, aha, najlažje je to, dal se, torej, zakon se sprejme v parlamentu in to je to. To je zdaj vprašanje za tisto milijardo in pol, ki zmanjka vsako leto na proračun. Mislim, apsolutno nehvaležno. Zdaj, ker se davčnega sistema tiče, ne, sem že prej izrazil pač dvom, da bo pač prišlo do takrat, ko bomo poskušali za ukrepi strganja, ne? Zato sem tudi, primer, že sem sprovociral, ne? Za nalež na ta način, ne? To ne bo preneslo do ene, recimo, ureditve na davčnem področju, ne? Mislim, da bi bil to, recimo, sam, se to ne bo zgodilo, ne? Ampak bi bil to idealen čas, ne? Ko je, recimo, stopnja spoznanja, da je treba nekaj navesti z davčnim sistemom, da se ga bolj korenito spremeni kot parcialno. Ne? Zdaj en kup idej tukaj je bilo že navedenih. Ne? To, da recimo Slovenija pobere z davka na nepremičnine poprečje Evropske unije, evropskih držav, 1,8% GDP-a, imate države, kjer to gre preko 2% GDP-a, pri nas je to 0,7-0,8, skratka tle je takoj cirka 300 milijonov, 350 milijonov rezerve, ne? Recimo samo premik na neko normalno. Ne? In to je en tak, recimo, trajen nares, ne? Za katerega pa če je zdaj idealen čas, ne? Da
da se ga naredi, ne, ker tako kot je, lete, ne, sovite, ne, novinari, ne, ki imajo zelo dober argument, oziroma ta branža, ne, da jim to lahko potopi, ne, oziroma pospeši, že tako težko propad, že tako pač v neugodni situaciji te branže, tako bo kdorkoli drug, ne, zelo težko najde argument za to, da pač zdaj zastopa stališče nek česa, kar zelo pač blizu identificiramo kot pač delovanje interesne skupine. Ne. Isto velja seveda za dohodninsko področje, ne. Kapica in tako naprej. Mislim, da je, prej sem zanalež rekel, da če se pričakuje, da se iluzorno pričakuje neke pozitivne kratkoročne ciklične učinke od sprememb davčnih stopenj, mislim, da bi bil da je danes idealen čas, ne, da se spremenijo davčne spremembe na način, ki ne bo deloval takoj, pozabimo to, ne, ampak recimo, da si postavljamo vprašanje, kaj hočemo recimo z vidika, kako bo izgledal naš davčni sistem v očeh mednarodnih investitorjev recimo čez 2-3 leta, ko bodo tudi recimo oni v ciklu, ki jim bodo začeli normalno razmišljati o normalni poslovni, mednarodni poslovni dejavnosti. Ne. Če pogledamo, kaj je to je pristop, recimo, ki ga je naredila Slovaška leta 1999-2000, ne, je pa res, da je ona to počela v mednarodno bistveno bolj ugodnem pač ekonomskem okolju. Ne. To je, kar se recimo, če je govora o davki, kar mi je bila pač tema današnja. Ne. Drugo je pa seveda redefinicija države. Ne. Tisto, kar je pač kolega začel na začetku. Ne. Mislim, časa boljšega, ne, kot kar je danes, ni. Ne. Jaz recimo vprašanje DDV-ja, ne. Ko se je začel, ko se je leta 2005 pripravljal paket reformnih ukrepov, ne, so na Inštitutu za ekonomska raziskovanja naredili simulacijo, kaj to pomeni, ne, pač v strošek staranja za celoten institucionalni svet, tudi javno-finančni in davčni okvir, v Sloveniji. To bi pa polno jasno že bilo, ne, da je edini tak davek, ki bo postal, ki ne bo, ki bo povzročil minimalno pač škodo v gospodarstvu, radikalno dvignen stopnje DDV. Ne govorimo o 23-25, govorimo o 30-34-35 na horizontu, recimo od leta 2040-2050. In ta, skratka, ne, ne smemo se slepiti, ne, da samo zaradi krize je potrebna ta debata. Ta debata je bila pač potrebna 7 let nazaj, danes je isto, mogoče da imamo pozabiti, da to počnemo samo zaradi krize. Ne. In sedaj, če tega močemo, ne, 33% in 35% stopen DDV, kar se bo slejko prej zgodilo, ne, je treba se vprašati način financiranja pač socialne države, ali hočemo, ker Te zavarovalne funkcije bo država, mislim, da tu smo heca država smo, ne, ker se vedno, se to bo v soboto spet prišlo do izraza, ne, vedno se vsak par let se zgodi taka sobota, ne, ko se skregamo o tem, ne, ali ne čujemo socialno državo, ne, ne, ampak v bistvu mislim, da sploh ni tle point, ne, dejstvo je, da upravlja ta država ene enormne količine funkcij, ne, ki jih načeloma nimajo ne vloge socialnega zavarovanja, nimajo niti vloge redistribucije pač tistim, ki seveda nimajo bodi si zaradi slabše usposobnost, bodi si zaradi naravnih stvari, kot so bolezni in tako naprej, zmožno se, da bi samostojno pridobivali dohodek na trgu. Ne? In za take seveda jih ne moramo pustiti obzadi, ampak normalna družba to pač potegne za sabo, da niso odrinjeni na rob. Ne? Ampak za vse to sfinancirati, ne, rabi država 13% GDP-a in nič več, tudi šolstvo, ne, da se ga omenili, pa še manj, ne, mislim, nič kaj ekstra ne dajemo za šolstvo, ne, imamo pa ogromno raznih agencij, ki skrbijo za to in tako naprej, ne, paradoksalno, ne, prej, kaj je bilo govora o spet sistemu transferu, to je zelo drago, ne, to je horda ljudi, ki so zaposleni, ki delajo napake, ki in tako naprej, ne, mogoče najbolj učinkovit sistem redistribucije res za neko ne, zelo splošno in visoko enostavno davčno lešavo, jaz ne, ne, pač govora je bilo tudi o negativnih davkih in tako naprej v literaturi, ne, skratka, mislim, da je cajt, ne, da to naredimo, ne, da si rečemo, evo, mi moramo do 2015, do 2016, do 2017 imeti zaprt budžet, ne, in do tega ne bo za velikimi simple ukrepi, parcialno se bomo skregali.
Mislim, to ne, mislim, nič ne bomo naredili. No, jaz sem pripričan, da če organiziramo podobno zadevo čez eno leto, ne, bomo res, če bodo šli te predroge, tako kot grejo zdaj za temi resnično parcialnimi ukrepi, bo zelo malo narejeno. Ne. Zelo malo ekstra prihodkov bo v proračunu in še vedno bomo na strani gospodarstva slišali iste očitke, da je premalo stimulativno, da je predrago, da se nam odseljujejo kadri, da nimamo investicij, da nekdo, da mora postaviti, ne vem kako, pač, ne vem, če hoče investirati, da ga to stane ne zaradi stroška investicij, ampak zaradi spremljajočih zadev preveč in tako naprej. No, vsekakor smo v Sloveniji majstri, kako zblokiramo razpravo in že tako na začetku zamečkamo in se potem ukvarjamo z nekim, bom rekel, manjšim problemčkom in to temo bomo seveda spostavili v enem izmed prihodnjih tovrstnih javnih tribun, ampak kljub vsemu, kolega Kovač, kaj pa je vaše, pa vi gledate na to? Ja, jaz sem 10 let delal v državni upravi in vidim, da imam malo drugačno mnenje, kako se da kaj v Sloveniji doseži s profesorom Stena. Jaz mislim, da samo stalni majhni koraki v eno smer kaj naredijo, celo če se ne ve, kam se gre. No. Tako, res, nekaj se pač pride. Ne, ne, ampak če so neke osnovne stvari, mislim, če se rešuje neke potrebe, ampak če točno smer že mora biti ta prava, ne, ampak tudi če zmer je problem na tej operativni ravni. Mi imamo lahko neko krasno vizijo, v kateri se bomo vsi soglašali, še celo o ukrepih bomo soglašali, ampak ne v tistih ukrepih, ki jih je treba naslednji mesec potegniti. Ne? Ampak v onih, ki jih je potrebno, ki jih bo se v naslednjem mandatu naslednja vlada naredila. Ne? In jaz tukaj vidim, naprimer, zame je ena stvar, ko me nekako navdaja z pesimizmom, ne, je ta, da praktično, skoraj jaz lahko tudi slabo sledim, ampak skoraj nobeden od mnenjskih voditeljev se ni izpostavil v podporo ZUJF-u. To je bil tak majhen korak v pravo smer. Jaz mislim, da ta vlada je edina, ki je skrčila javno porabo v 20 letih, kar je praktično proti toku bilo narejeno, pokazala je, da se da. Naredila je to tako selektivno, da največji reveži res niso bili prizadeti, jih je izlučila. In jaz sem bil v državni upravi, pa vem, kako je težko narediti in se mi je zdel, da bi težko boljš naredil. Mislim, jaz nisem, če kdo drug ve, mislim, jasno, ni bilo nobenih predlogov obtoka, kako bi se pa mogoče politično spremljivo še 100 milijonov prišparali. No, bil je alternativa ziga DDV. Ne, se pravim, koraki v pravo smer. Ne. Jaz mislim, da je zmanjšanje, redefinicija države, ne da se bomo zmenili, ampak ZUJF je bil en majhen korakec v smer redefinicije države. Ne. Da so se neke rente na penzijah ukinile, da so se neki transferi srednjemu sloju zmanjšali. So bili v bistvu majhne točke so bile zadete, zbrane, očitno tam nekdo s precej možganske aktivnosti, ne mislim, da se ne vem, kdo je, da zdaj hvalim pravega ali ne vem, ampak tam je bilo vloženo nekaj, mislim, zakon odseva neko intelektualno energijo, ki jo je dobro naredil. Mislim, jaz bolj verjamem, da z 10 takimi manjšimi koraki se lahko približamo eni viziji, morda tudi na uvedbi kakšnega davka, dviga kakšnega davka, ampak to je pot. Ne pa zdaj, ko se govori o tem kriznem davku, ne, se mi zdi, da je spet to en tak ukrep, da mogoče ukrep je ta prav, pa je retorika napačna. Ne. Treba je bilo to postaviti v neko perspektivo približevanju temu nekemu cilju, neki redefiniciji, če se da to
če se da to zdržati. Pa imam pa še eno en tak nekako izziv, ki mi je prišel prvi na misel, kaj če ljudje, mislim, kaj bi podjetje naredila s tistim denarjem, ko sem dal znižanje. Mi smo imeli zdaj en eksperiment, sam ne vem, če so kaj, če so ekonomisti to kaj izmerili pa zračunali, ne? Kaj so podjetja naredila z denarjem, ki jim je ostal, ko se je dal za plače znižal. Ne? Kam je šel ta denar, dobro, jaz za naše podjetje vem še za kakšno podjetje, ampak kaj se je s tem denarjem, to pa je več kot 2-3% s tem DDV-em, s tem denarjem se je nekaj zgodil in je precej velika verjetnost, zato ker so v vseh podjetjih podobni ljudje s podobnim razmislekom, da se bo, da bo nekako podobno reagirali, tako kot če bo se jim več denarja pustil, oziroma bojo iste mehanizme uporabili, če se jim bo še kaj denarja oduzel. Ne? Mi vemo, kako reagirajo posamezniki. Ne? Mislim, zdaj posamezniki se znajo, imajo odnos do države, ko so davkov zelo krpanovski. Pri nas je v bistvu, mi smo mrštini krpani, ki okrog prenašamo cesarja. Zdaj, podjetja so pa malo bolj zapletene, so krpani noter, ki jih vodijo, ampak so malo bolj zapletene in jaz mislim, da kje pa tudi odstopajo od te slovensko podjetje, od te splošne, splošno uveljavljene resnice, da pač še podjetjem postiže več denarja, gre to v investicije, v tako naprej. Jaz mislim, da imajo naša, ali pa velik del naših podjetjih mečken deformiran alokacijo pri večnih sredstv, ali jaz viška sredstva. No, ampak mogoče, da še malo našo publiko vpletemo, torej vprašanje, ima kdo kakšno vprašanje, pobudo, izvolite. Izvolite. Hvala lepa. Mikrofona nijem, kako je mislim, da so da nisem. Ja, sliš. Aha, je mikrofon. Snema se, če nisem. Hvala lepa. Ne zelo vprašam eno zelo preprosto vprašanje. Ne gre pravzaprav pri davkih za to, da jih čim bolj enostavno poberaš in zato, da so ti davki preprosto konkurenčni mednarodno. Se pravi, vse, kar obdavčimo, obdavčimo mečkem, manj kukar Avstrija, kukar Italija, kukar Hrvaška in v principu, ne, če nam to nekako uspe, ne, pridemo do tega, da smo davčno konkurenčni in da nam vse skupi davka. Pri nas pravimo, da nismo davčno konkurenčni, ne, pri delu in še marsikaj in to je res. Najbrž bi lahko marsikaj naredili pri nepremičninah, da bi pač te davke temu ustrezno dvigne in verjetno, če bi dvignili do te mere in to vse nepremičnine, vse v celi Sloveniji, tudi tiste, ki so v gospodarski rabi, tudi tiste, ki so pač preprosto po neki enotni stopni, postopno, majhen, vedno naveč. Ne? Jaz ne vem, kakšni so izračuni, ali bi to bilo dovolj, ali ne bi bilo dovolj. Ampak če ne bi bilo dovolj, ne bi bila naslednji korak, ki bi bil bister, da ne bi obdavčeval tistega, kar je dobro, ampak tistega, kar je slabo. Se pravi, da ne bi obdavčeval dobička, da ne bi obdavčeval dela, da ne bi obdavčeval teh stvari, ampak bi obdavčeval, ne vem, tisto, kar je ekscesno, recimo, ne vem, neprodana stanovanja, več kot 30 kvadratnih metrov na osebo pri enem človeku bivalnih površin, recimo, sladkor v hrani in pijači, emisije in tako naprej. In jaz mislim, da vse tega, če bi dobro razmislili na koncu, nabrali čist dovolj za to, da bi tale naš proračunček lahko zelo tako fajn in konkurenčno napolnil. Pa me prav zanima, kakšno mnenje imate vi o tem. Verjetno v tle trčeš pa potem v tiste prave lobije, ne, ki seveda tega pa ne želijo. Hvala. Hvala lepa za vprašanje. Eno stvar bi dodal k vašemu temu ekspozeju. Namreč včeraj je bil na Brdu vrh gospodarstva, pri katerem so, pač to je ena preditev, na katerih se gospodarstveniki enkrat na leto zberejo in skupinsko pojamrajo politikom, ki takrat pridejo poslušati. In zdaj je v bistvu bilo zanimivo, kako to skozi leta njihove želje,
nihajo. Ne? Recimo pet let nazaj so vsi govorili, da smo pač davčno preveč obremenjeni. Ne? Zdaj jih recimo, včeraj v davkih ni bilo slišati tako rekoč nič, jih pa blazno motijo prispevki. Ne? V bistvu so prispevki ena taka moč kategorija, ki jo pri govoru o davkih zanemarjam. Ne? In seveda pridemo tudi do neke, pač seveda novih vprašanj, kako potem polniti vse te blagajne, ne? Ampak, ne. No, tukaj je seveda tudi vprašanje potem, torej odgovornosti do samega sebe, kakšne fazi prispevki pomenijo, da ti podlagaš na nekoga drugega, skrb za sebe praktično. In tukaj je tudi vprašanje, torej, zakaj pa sami ljudje tudi ne bi varčevali za svojo starost, ne? Ker imamo pa sistem, kakšnega imamo in nismo pripravljeni, ki je veliko iz tega izstopen. Bilak jaz dodal sem k vašem razmišljanju, se pravi zdaj, s prvim delom vašega razmišljanja sem popolnoma strinjam. Ne obdavčujem, se pravi, da izhajamo sveti tistega, ne povzročati škode, pa ne potrebno. Se pravi, na dolgi rok absolutno, davki, jaz sem za to, da se davke znižam, na dolgi rok na tisto minimalno možno raven, ki zagotavlja maksimalno možno izvrševanje funkcij države, kot jih državljani želimo. Se pravi, minimalno možno raven denarja, ki zagotavlja maksimalno učinkovitost tega. Na kak način se to pobere? Optimalen davek na dolgi rok, teorija pravi, na kapital je enako nič. Se pravi, kapital obdavčen za nič. Optimalen davek na delo je nekaj malega nad nič, ampak zelo nizek. Obdavčevati je treba potrošnje. Se pravi, vaši, vi ste sicer navedli ene posamezne, rečem, vzorce potrošniške, ampak obdavčevati je treba potrošnje ne selektivno, proporcionalno, da se ne povzroča dodatnih distorzij. Pa naj ljudje, ki nezdravo živijo, pač nezdravo živijo še naprej, uživajo v svojem načinu življenja in pač plačujejo temu ustrezno davek iz tistega sladkorja, ki ga pač tisti, ki sladkorja ima manj, ne ni plačevali. Ne. Se pravi zdaj, neselektivna obdavčitev v tisti osnovi obdavčevanja potrošnje in seveda absolutno ne obdavčevanje proizvodnje. Delo in kapital sta oba proizvodna dejavnika. Čutim dužo? Ja, jaz sem, meni da tudi všeč vaš predlog, da imamo imeti pa malenkost nižje davčne stopnje kot recimo Avstrija, ampak Nemčija, ampak to je že v redu, potrebno se pa zavedati, da to pomeni seveda tudi, da je potrebno imeti potem takim tudi malenkost nižje javne izdatke. Ne. Zdaj, kako to, mislim, problem v Sloveniji je tudi dejansko ta, da v Sloveniji je v javnem sektorju zaposlenih 24% ljudi. Po zadnjih podatkih statističnega urada v Sloveniji v javnem sektorju dela 40% ljudi. V Nemčiji je ta odstotek 16%. Če gremo na ožji sektor države, je to v Sloveniji 15%, v Nemčiji 11%. S tem, da imamo še to težavo, če gledamo vse visoko izobražene ljudi v Sloveniji, in kar 57% po podatkih SURS-a je zaposlenih v javnem sektorju. Se pravi, ogromno škode se dela, ker so ti ljudje, ki jih nujno potrebujemo za gospodarski preboj, zaposleni v javnem sektorju, ker so roko na srce veliko manj produktivni, kot bi lahko bili v podjetju. Kar se tiče pa pač predlogov, kako izboljšati sistem, vsekakor je tukaj recimo širitev osnov, da bi se plačevalo prispevke od vseh virov dohodka, ne samo teh, ki so zdaj predvideni, in pa seveda sorazmerno potem znižanje prispevnih stopenj zaradi tega, uvedba seveda kapice, tam, kjer je to smiselno, recimo na pokojninskih prispevkih, kjer imamo na vzgoru mejene tudi pokojnine, se pravi razmerje 1:4, glede na to minimalno penzijsko osnovo. Ker potrebno se je zavedati, da to bo znižalo progresivnost obdavčitev dela, ki je zdaj izredno visoka. Se pravi, za 1 evro višjo neto plačo mora delodajalec zdaj pri pač visoko izobraženih plačah 2,5 evra se mu povečajo stroški. Se pravi, to je ogromno, to praktično ni država na svetu, ki je bila tako velika progresivnost. In to že pri zelo nizkih zneskih. Prav, tisti, ki navajajo, jaz se imajo visoke davčne stopnje, te najvišje tudi druge države, ZDA, Nemčija, Avstrija ima še više, ampak če pogledate, kje te davčne stopnje prijo v efekt, boste videli, da mislim, da podatek za ZDA, da samo 0,2% ljudi plačuje to najvišjo imajo davčno stopnjo, v Nemčiji pa 2 ali 2,5% pa da to najvišje imajo davčni razred. Tako da izredna progresija. Ne. Potem tukaj se je tudi reforma spis, ki se zajeda blazno vsako leto hitreje v proračun. Zdaj lani je bil proračun izplačen že 1,5 milijarde, 4 milijarde pokojninske blagajne. Tako da vse, kar se vrsta PZGO sistem, ki ni zaprt, ki ne dihta, se prelije, potem je breme proračuna in to je nujno potrebno. Pač, jaz bi resnično pač
predlagal oziroma pozval, da moramo iti v smeri švedskega pokojninskega sistema, ki je zaprt, ki se ne prejme tega vsako leto, kakšne bojo pokojnine, ampak to čisti avtopilot in je odvisno od zaposlenosti povprečnih plač in pač še vse ostalo parametrov operacije. Zdaj, mogoče sam še to, da so neke, pač neki argumenti, so, ki pravijo, sej plače v javnem sektorju niso ekscesno previsoke glede na privatni sektor. Zapravo, če gledate, res, če gledate, kakšne so poprečne plače visoko izobraženih v javnem, pa privatnem sektorju, boste ugotovili, da tukaj praktično ni razlika, ampak moja teza je, da tukaj je treba gledati skozi dinamičen vidik. To se pravi, jaz mislim, da država s tem, ko viša plače s temi reformami, plačnimi reformami, ko viša plače visoko izobraženi, s tem tudi prisili privatni sektor, da viša plače za visoko izobražen, da pač sploh dobi koga, sploh glede na permeabilnost zaposlitev, dosedanjo permeabilnost zaposlitev v javnem sektorju, je to velik problem. Sprav vsak bo visoko izobražen, bo šel raž delati za višjo plačo v javni sektor, kot v privatni sektor. Tako da to je tudi nujno potrebno urediti. Samo na hitro, načel vprašanje davčne konkurence. Ne? Zdaj, tukaj se treba zavedati enega zelo pomembnega momenta, ne, ko je govora o prihodnosti evroobmočja, se ena izmed potencijalnih oblik, ki se obeta, je tudi ta fiskalna unija. Ne. Tako da tukaj, če bo to zdaj proces, ki se bo materializiral, ne, lahko nehamo tukaj debatirati, ne, da bomo imeli malo manjše kot v Avstriji in tako naprej, ne, ker ne bo določen kancel pa kancelka tako relativno neposredno predpisana tudi kako bo izgledal naš davčni sistem tukaj. Ne? Ker je eden izmed elementov, ne, tega bo posveda, da ne bo za fiskalno unijo ne bo samo se trošenja in tako po računskih okviru, ampak bo davčna konkurenca je vedno ena stvar, ki si jo velike države želijo radikalno omejiti znotraj evromoča. Jaz bi samo čisto kratko dodal, v luči tega, ne, je pa zelo pomembno, s kakšnim če bo prišlo do te harmonizacije davčnega sistema, je s kakšnim davčnim sistemom bomo vstopili. Če vzamemo eno analogijo z uvedbo proste trgovine, pa tudi na svetovnem, ne, se obvežeš države, ki imajo neke ugodnosti, ki imajo neke preferenciale, so jim dovoljeni neka prehodna obdobja, ali pa celo se jim tisto pusti, ker so obvezeni samo, da ne smejo še naprej tekmovati, ampak lahko tam ostane. Jaz sem prepričan, naprimer, da ravno ta participation exemption scheme, ki imajo Nizozemci, Luksemburžani in vsi te zahodniške firme, bo ostala. Zato, ker je to tudi Nemcem v interesu, ki imajo njihove firme, njihovi holdingi tam sedeže. Tako da tukaj bi bomo mogoče pa rešil za kakšne popravke naše zakonodaje, če so res te obeti, te fiskalne unije, da se popravi tako, da smo da vstopimo v to združenje iz boljšega startnega položaja, kar gre za konkurenčnost gospodarstva. Druga stvar je pa ta, kar se tiče obdavčitve visoko izobraženih, bi še enkrat res povedal, sem podprl to, kar ste rekel, ta statičen pogled, ne, je strašno napačen. Ne. Če pogledam zdaj, naprimer, naše podjetje, približno 30% prihodkov ustvarimo s širšim javnim sektorjem v Sloveniji, 70% pa druge. 35, če pogledamo vse davke pa prispevke, ki jih plačamo na plače, na to ljudi pa še davk na dobiček, plačamo državi nazaj 35%, ki smo delali intenzivno, ki so v glavnem plače skoraj vsi stroški. Zdaj, da mi enega novega človeka potrebujemo zdaj na drugih trgih po novem človeku. Jaz zdaj se odločam od novega programerja vzeti v Sloveniji ali pa na Hrvaškem. Višjo davčno stopno. In to je praktično edini davk, ki res je nujno treba nekaj čimprej narediti, če počemo, ki bi imel gotovo tako vpliv na
vsaj manjše padanje gospodarske aktivnosti, če ne tudi največje, je ta, da se za to progresijo na prispevkih nekaj naredi. In zato tudi zdaj so pač po svoje zavito, ker so bili malo sindikatov, gospodarstveniki včeraj o tem govorili, ker jim dobesedno vidijo, da na tistem delu, kjer bi podjetje lahko raslo, raste lahko samo z zelo velikimi stroški. Dr. Pirkmaj, hvala lepa, da te bom gledal za tako zanimivo vprašanje. Dr. Pirkmaj, izvodite. Ja, mislim, tukaj v glavnem izhaja, da pravzaprav se ne da nič kaj dosta niti razen pri DDV-ju in pa davek na nepremičnine, še ver je začel dr. Burger. Jaz bi pri davku na nepremičnine dve zadevi povedal. Prvo o tem, kakšnega, da je tukaj zelo veliko včasih govorenja, ne da bi se stvari dobro poznale. Drugič bi pa malo povedal o genezi tega davka pri nas in vse, kaj se je hotel na ta davk obesti, zaradi česar ga še zmeri nimamo. Prva stvar je, da je treba biti previden. Kajti davek na nepremičnine ima po svojem značaju dve komponenti. Eno je davek na premoženje. To mislim, da to ne sme biti. Zaradi tega, ker ni logično, da bi bil davek samo na nepremičnine kot edino premoženje, vse ostale oblike premoženja bi postale neobdavčene. Nimamo davka na delnice, nimamo davka na umetniške slike, nimamo davka na delnice. Na dividende. Da, ja, na dividende, ja, ne pa na delnice. To je pa lična rabaščina dividende. Ne. Je velika razlika. Imamo davek od dohodka od kapitala in to je prav, da ga imamo. Nimamo pa davka na kapital. Ne? Včasih so poskušali z bilančno vsoto bank, pa je to padlo, zdaj se spet kaže, ampak namreč, zakaj mislim, da je ta stvar pomembna? Zaradi tega, ker nepremičnine so v bistvu oblika varčevanja. In če bi bil to davek na premoženje, pomeni, da bi mi uvedli davek na varčevanje. In to, mislim, je narobe. Po drugi strani je pa logično, da moramo imeti, da kdor ima nepremičnino, mora plačati, zato ker ta nepremičnina predstavlja strošek za državo, za družbo, ker obremenjuje infrastrukturo, ki je v domeni države, kaj vem, lahko celo rečemo, da zaradi stanovanj morajo biti šole tudi, morajo biti cel kup drugih stvari, in tukaj je pa stvar potem logična. Ampak te dva pogleda se pri nas mešata in potem imamo cel kup težav zaradi tega. Pravijo, da mora biti davek, zdaj sem pa že pri drugi stvari, proporcionalni vrednosti, kar pa sploh ni res. Zakaj bi recimo v Ljubljani, kjer so stanovanja dražja, rekli, da bolj obremenjuje infrastrukturo, kot pa recimo v nekem drugem kraju, kjer je pa treba potem zaradi tega, ker te infrastrukture ni, plačevati za potovanja do Ljubljane, do šole in tako podobnih stvari. Skratka, te dve stvari je treba ločiti. Če smo pa pri številkah, ne, je danes, mislim, da so vsi nepremičninski davki, to se pravi davek, ki se imenuje davek na premoženje, pa davek na uporabo oziroma prispevek za uporabo stavbnega zemljišča, ne, reda velikosti 180 ali 200 milijonov letno. Pri tej reformi, ki je bila predvidena, ne bi šlo do 300 milijonov. Če dvignemo teh 300 milijonov za 100%, pridemo na 600 milijonov. 600 milijonov je še zmeri zelo malo v primerjavi z tisto milijardo in nekaj, ki nam letno v proračunu manjka. To, kar se deja. Druga stvar pa, ki bi jo želel povedati, ker se mi zdi, da je zelo poučen primer, je pa geneza tega davka. Ideja, da se uvede davek na nepremičnine, je stara 15 ali pa 20 let pri nas. In vse vlade Drnovškove in kasnejše so se z tem davkom ukvarjale.
prišla je ideja, da je treba narediti ga proporcionalnega vrednosti, to so nam da neki tuji svetovalci predlagali, ja, kako bomo pa premoženje dobili, vrednost dobili na ta način, da bomo popisali vse, in pa, kar je v redu, in pa tudi ocenili. Ne? In ta ocenjevanje nepremičnin in popis nepremičnin je stal ogromno. Mislim, da je eden od govornikov že o tem govoril. Ne? In tukaj vidimo, kako je pravzaprav neka ideja za davek generira potrebo po javni upravi in po delu javni upravi, ki je popolnoma neproduktivno. Ker bi lahko tudi brez tega uvedel nek primer dal. Dovolj na evidencah, ki so osnova za današnji prispevek za stavbo zemljišča. Ampak zdaj to evidenco imamo in je niti ne znamo uporabljati. Zakaj? Zaradi tega, ker je zopet ideja, da se pri davku na nepremičnine uvede neko distribucijsko, redistribucijsko funkcijo, da se uvede določena progresija in se je govorilo, ja, eno stanovanje ne bo obdavčeno, kar jih bo pa več, jih pa bo in kaj je efekt tega, da bodo začeli ljudje prepisvati stanovanje tist, ki jih ima več na otroke, pa to, pa da bodo lažne ljudi not prijavljali in podobne stvari. Osnovno idejo, da je pa treba glede na uporabnost nepremičnine prispevati za javno infrastrukturo, običajno to v lokalni skupnosti, ta se pa sploh ne izvede. Zaradi tega, ker je tu v drugih stvari da te. Hvala. Hvala lepa. Je kaj še nadaljuje to? Ja, mogoče bi jaz čisto nakratko. Mislim, da ima nepremičnine imajo takrat dve vlogi. Prvo je, da jih tako pripremo kot imetje, asset. Ne? In tukaj pač moramo pobrati dohodek, mislim, davek na, na kapitalski donos. Prav, če se cena stanovanja, stanovanja poviša in treba pač ta dohodek, ta donos obdavčiti, mislim, po mojem mnenju bi bilo treba obdavčiti samo tist nadproporcionalen donos, prav, donos nad nekim povprečnim donosom na kapital v državi, ampak dobro, to so že detajli. Druga vloga nepremičnin je pa, da so potrošnja. Nepremičnine so potrošnja. Vsaka potrošnja prinaša implicitno najemnino oziroma implicitno storitev, stanovanjsko storitev. In to je treba, mislim, in to se obdavčuje. Ne? Zdaj, namen tega davka ne bi bil redistribucija, ampak namen tega davka je zvišati ta davek zato, da lahko razbremenimo druge davke. Se pravi, ta davek, za razliko davek na dohodek, pa tudi davek na potrošnjo, ima najmanj distorzivnih ekonomskih učinkov. Ne? Ker če je pravilno zastavljen, je to davek na rente, ki imajo najmanj ekonomskih učinkov. Se pravi, najmanj vplivajo na odločitve o tem, koliko delati in o tem, koliko varčevati. Ne? Treba poudariti, da tukaj ne gre za to, da filamo luknjo proračunsko, da bi fila luknjo s tim. Ne. Proračunsko luknjo, po mojem, še vedno treba rešiti s tem, da se zmanjša javna potrošnja, ja, na obeh koncih, zmanjša javna potrošnja, ker tudi empirične študije dokazujejo, da države, ki so uspešno šle ven iz teh fiskalnih kriz, so bile tiste, ne tiste, ki so višale davke, ampak tiste, ki so zmanjševale javne izdatke na neko zmerno raven. Še do Masta? Ja. Willem Bojtek, to je zelo znan nizozemski ekonomist, je bil prvi ne-angleški, je bil član tudi borda Bank of England, bil je chief economist EBRD-ja, zdaj pa je chief economist Citigroupa in se fura krok s pravi četom in tako naprej. Je leta 2009 napisal en članek, zakaj stanovanja niso premoženi. To, ne, tako da se jih da interpretirati skozi potrošnje in je treba tudi čisto tako normalno potem takem tudi upočevati. Še gospod Matas, izvolite. Ja, samo par komentarjev na razne stvari. Seveda davke, jaz mislim, da so vedno neprijetna zadeva, so pa nujna zadeva in nekdo je rekel, davki in smrt so edini nujni stvari v življenju, ki jih moramo početi. Mislim, da mogli še drugo stvar pogledati, ko smo govorili o teh in drugih davkih, tudi o nepremičninah. Mislim, da moramo postati podobni našim okolju, to se pravi, prepodobno, ko imajo države okolje se obnašati. Seveda, ne bomo konkurenčni. Ampak mislim, da je naša konkurenčnost seveda problem drugje. Ker smo primerali se prej, kakšno imajo, rekel, v Nemčiji razmere, ali pa kakšno je Avstrija in tako naprej.
Za Nemčijo imamo še en podatek. Javni sektor ima poprečju plače 20% niže kot gospodarstvo. Pri nas je točno obratno, 20% niže. Potem pa reče, ko to komentiram, ja, izobrazbena struktura je v javnem sektorju višja kot v gospodarstvu poprečja. To je res, samo najbolj še v Nemčiji tudi podobno. To pomeni, mi smo razvadili javni sektor in mi smo se razvadili pravzaprav vsi, ker smo vsi, vse vlade so delile in vse so bile hotele bil popularne, kar bi dejale. Spomnite se Drnovškega dviga, takrat na začetku plače za 30% v enem skoku javnem sektorju povišil plače. Brez razloga. V sredi 90-ih let je bilo enkrat. Druga stvar je tudi tu. Kakšno dodano vrednost ustvarjamo? Mi, ali pa Avstrijci, smo se primerjali. To je ključna zadeva, ker v dodano vrednosti lahko pobiramo kakoli. Ključno z davki in tako naprej. In to bo uravnovesiti. Dodane vrednosti pa nimamo, ker še nismo naredili tranzicije. Jaz mislim, da naša država hoče obdržati, ali pa naša skupnost. Nismo se še preorientirali, kako moramo živeti, kako se moramo obnašati, kako moramo gospodariti. Mislim, da smo z eno nogo še zmeri v socializmu in samoupravljanju, z eno nogo pa želimo biti v kapitalizmu. In trošimo, kot bi bili kapitalizmu, delamo, ustvarjamo, obnašamo, pa kot bi bili v socializmu. In tranzicija še ni končana. To je tudi en problem, to je seveda ta miselni preskok v naših glavah. Ob tem lahko rečemo, da imamo tudi lastništva si še nismo navadili biti lastniki, niti upravljavci, tudi korporativno vidimo, kakšno upravljanje se dogaja, tudi ne nazadnje, tudi delavci in njih odgovornosti, vključno sindikati, kako se obnašamo. To se pravi, mi smo nekje vmes, nekje, se mi včasih zdi otroški vrtec, kako naprej. Glede davkov bi pa rekel, seveda je neugodno, da jih moramo višati, ampak jaz mislim, da na kratki rok ni druge sanacije, kot gremo tudi povišati davke, predvsem pa uskladiti, ki bi prej ne rekel, kakšno državo hočemo, koliko se države lahko privoščimo. In mi moramo znižati na realno zadevo, koliko ustvarjamo to nove vrednosti. Nove vrednosti bo ukvarjal skoraj trikrat manj kot recimo Avstrijci. To pomeni, kakšna je naša produktivnost, kakšna je naša organiziranost, kaj delamo in seveda še kako delamo in tako dalje. To je dolga zgodba v vseh davkih. Ampak žalostno je, da seveda ne moramo več trošiti dolgoročno, ko ustvarjamo. In tu bo pritisk z ene strani in druge strani, da se uravnoteži tehnica. Ni druge izbere, sati moje. Hvala lepa. In dovolite mi, da nekako pripeljem ta večer do konca. Seveda je tudi pred samo dvorano možno še kakšno besedo spregovoriti z gosti in tudi sami z vami. Mogoče bi poskušal zaključiti na ta način, izpostavil bi štiri točke. Eno je seveda to, kar je na koncu rečeno, torej nekako stališče, ki ga lahko verjetno branimo vsi, je, da torej nismo naredili v ekonomskem sistemu, govorim, enega jasnega reza in jasne spremembe. Potrebna bo redefinicija države na eni strani, če bomo želeli zmanjševati izdatke, upoštevati ravno tisto štartno pozicijo, ki je bila izpostavljena, če se približujemo torej fiskalni oziroma harmonizaciji v okviru Evropske unije. In na koncu samo še besede, ki bi jih ponovil z strani kolega Kovača, torej you cannot tax your prosperity oziroma z davki se ne da... You cannot tax yourself. Yourself, ja, tako, ja. Torej z davki se ne da torej doseči blaginje in s temi besedami se vam zahvaljujem, da ste torej se današnji večer namenili nam oziroma prišli na ta dogodek. Priporočam se, da ostanete naši gostje v prihodnji mesec, bolj natančno, 12.12. Organiziramo na tem mestu torej novo javno tribuno, ki bo potekala kot, da bo temu reči, seja strokovne skupine Ustavne komisije za fiskalno pravilo, torej člani tega telesa se bomo srečali v sestavi, kot je bila torej ta skupina imenovana in spregovorili ali pa pogledali na pretečeno zadnje pol leta, kaj se je zgodilo v tistih najbolj živahne razprave, ki je bila v parlamentu, pa kje smo torej danes. Torej ali fiskalno pravilo potrebujemo ali ga ne potrebujemo. In s tem zaključujem. Hvala lepa.